Buziczek! Buziczek, ja! Ho, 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 ho! Oh my god! Na This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogu. Dobro jutro, dober dan. Mi smo še malo zaspani, je ta klijamček. Sokeca tule pijemo zjutraj. Smo v Christmas moodi, ne? Ja, lijem. In gledamo, kaj druga, ko blipja, blipje zakon, jel? Petka. Pum. In dobro jutro, kak si pa ti? Žaj, še bomo hitro napapčali, po pa gremo. Kaj delat? Snežinke lijem, jel? Ste videli našo smrekico? Kiki family ukraski so gor, To niso obični okraski, to so okraski oziroma obeski za ključe, tako da hitro vzemi svojega, ker so ful poceni, pa še do Božiča lahko dobite. Kaj bomo pa zdaj delali? Zdaj bomo pa delali snežinkice pa smrečkice. Jej! Enkrat nazaj smo mi dva kupila kolaž, papir dvoslojni in hvala Bogu, da smo ga, ker zdaj nama prav pride. Ja? Ja, boš ti tudi. Liam bo pomagal delati, jel? Ja, hvala. Hvala, bo Arke lepa roh. A si zrezal? Ne, mami. A. Takle? Kao bolj? Na kvadrate se znari. To sem. Naš kvadrat on dobiti? Ni to kvadrat? Ne. Kvadrat, viš tak. Daj, zdaj bo še Liam odrezal, odreži, tak? Uo, bravo, pa še? Še odreži. Uau! Wow. Še bo tuto, ne? Tu bo Ati zdaj naredil? Ja. V bistvu, jaz sem si tako preč prepognil, ne? Da dobim več različnih kvadratov ven. Prvo dobite 4 kvadrate, ki je ven. Jaz sem jih prepognil, pač po svoje, lahko naročno gre te risati jih pa ven zdaj zdaj, ampak jaz sem pač malo prepognil, pa sem si jih na hitro naredil. 4 različne kvadrate, 4 iste kvadrate, ki je. Ja. Ja, evo, tako je Sanja prepognila, ne? To ni kvadrat, kako dobite kvadrat, je da takle prepognete. Tako da ladico delaš. Evo, in dejansko to je v bistvu trikotnik, ampak iz tega koliko razgrneš, dobiš kvadrat. Ne, sem tole greš pek, odrezaš pa... Takle, vidiš? Aaaa! Evo, zdaj pa vsaki ga posebej režeš, ne? Tega pa tudi ga odrežeš, evo? Ja, zastopim, zastopim. Dobiš spet dva manjša kvadrata, pač dva kvadrata, pa tudi spet odrežeš. Ja, zdaj še pa prvamo manjše kvadrate dobiti von. Da. A ti jo bo pomagal, je rekel. A morajo biti pa vsi isti, ne? A ti jo. Ne, vsak je manjši. Na, a ti jo. Viš, en je tak, en je tak, en je tak. A ti jo. Pokažemo gledalcem, ne pomahamo, ampak pokažemo. Gledajte, niso vsi isti, ne? Najmanjši, malo večji, še večji in največji. Toliko kvadrate, ko rabite, 4 velike kvadrate, 4 različne velikosti kvadrate, ko. Viš tisto, ko delaš okraske, ampak si ti največji okrasek. Zdaj pa gremo prepogibat. Narež trikotnik, pa z druge strani trikotnik, tak da imaš tu na x. Pol pa... To je preč dela za mene. Pol pa je treba še tak prepognet, na toto stran. Pa še na drugo stran. Kaj si bi se menila tak zmenila, da gre mes, ker ima snežinke? Evo, v glavnem dobite take prepogibe, ne? Vse različne smeri. Da dobite taki trikotniček, evo. Trikotniček prepogibam točno tak. Samo eden delček, torej eden toti. Trikotniček se prepogibne tak. Evo, evo, in da se dobi točno takile trikotnik, ne? Poglejte. To je smrečka že. In zdaj ponovite z vsemi tak. Evo, zato samo skup se stavimo, zalepimo in bi naj bila lepa smekica. Kaj pa, debno? Ringa, ringa, raja, dedek mraz prihaja, prinesel bo balončke, pisane bombončke, mami cico pate, a ti jo kravate,
Meni pa sani za lepe zimske dni. Lija ima vrej smrečko, a ti pa tudi, pogledajte, tak lepo to ta smrečka pride, ka ni lepa. Sploh, če jo tak narediš, pa jo zalimaš pol na darilo, neko darilce, pa... Se lahko jo daš na okno, lahko še telo kakje okraske na smrečko narediš. Ami! Svetovna, ni? Tak da je. Ami! Ful lepa, tak da, če imate čas, ite jo naredi, ker je simple. Sem vam pokazal, kako se naredi, malo pauzirajte video in je to to. Gremo na snežinke, jej! Poglejte, zdaj tako da samo prepogibnemo, mami, bo ta delala? Boma delala, Mami, ni jasno, kako narediti snežinkica, ampak gre. Meni marsike ni jasno. No, pa samo izrežeš v ne mali krogec, da vidimo zdaj, kako bo to prišlo, ker tate snežinke že dolgo, dolgo let nisem delal. Ko sem bil mali na zadnjo. Do šovlje, ko smo tu delali. Na mami, ja, mam. Na mami. Če je krisko mali, si še. Na ija, mija, mami. Pa snjo spu. Ja, tako mirne. Ja, tako mirne, ija, mami. Zdoba sta dva otroka, on bi išla. O, pa tisto, ko ste zmučkali, pa takle obrežete. Čist enostavno, čist simpel. Pa še pol mogoče ba bolj globoko tule notri. Ja, gledam. Pa si smračko narejo ven? Na mami. Svoja nevraži pokazala. To je sanjena snežinka. Evo, pogledajte, jaz sem pa takle pol to zrezal in pol samo razgrnete. Tatr, snežinkica, lejte! Čist easy. Kak lepo! Kjeri dajate več lajka, kjeri? Tot je, ali tudi? Lahko kaj takega tudi, pogledajte. Samo morate malo se igrati, pa pošpilati, pa malo obrezati na različne načine. In dobite različne oblike takih lepih snežinkic. Ho, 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 Liam, pridej, palček. Ho, ho, ho. Ho, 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 Merry Christmas. Čakaj, prigor, prigor. Čuješ? Kaj je tam? Božiček. Božiček je. Ho, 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 ho. Oh my god! Na kamero smo ulovila Božička. Oh. Si ga videl? Ja. Ja, pridna smo mi dva letos, da se nama je prikazal. Oh. Takle, zdaj se bomo pa igrali božični kviz. Bolj smo si ga malo sami preredili in zdaj vi sodelujte z nami, da vidite, koliko poznate dejansko vi Božiča. Jo, brejkeca, imamo pa rajt, isto se bomo pa igrali tako v prejšnjem vlogi. Če še nisi pogledal v prejšnjem vlogi, idi ga gledat, ker sma uživala v pekoči omaki. Zdaj bomo pa tudi. Vsako narobno, o novorobne je odgovor, je žlička pekoča omake. Tole bo ziher vedla. Kateri je najbolj značilen film za bojo za božični čas? Je rekel, to bi zikar vedla, okej. Okay. Ja, sam doma. Ja, ja, bravo, čim! Kdaj je prvi dan koledarske zime? A. 23.12. B. 21.12. C. 24.12. Ali Č. 22.12. 21. Res je, bravo. 21. Ah, koliko je v filmu Sam doma star Kevin McAllister? Kevin McAllister. Kevin McAllister, a to je oni brutnik. Ja. Koliko je star? Kaj te vem, koliko je star? Po pameti enih 20, po starosti pa 5, 6, ne. 7, 8, 9, 10. Ne, da rečem 10. 8. To če vsako leto se predvajajo, non stop po televiziji, kako te tega ne veš? Leto še ni bilo, ali he's še bilo? He's 8, I'm 8, vedno reče o filme. Bolj. Bon apetit. Oh moj bog, to da je tako gusto. Ona jej toto pekočo mako ko tablete. Kdo od naštetih ni decembrski dobri mož? Aha. A. Sveti Miklavš, B. Božiček, C. Dedek Mraš ali Č. Parkel. Parkel! To je preč lahko zdaj. Koliko dni je na božičnem koledarju? 25. 24. A ja, kaj 24 je že? Ja, Lija me že kar ti je htel na liči. Pa dano, pa ne. Jaz še nismo pomogla od udeži. Ja, mami, mami. Tak.
Mami, ti ti, je rekel. Ti ti, mami. Oj, bi kar mamo fujtro s tem, ne? Včasih so otroci za božična darila dobili A. sladkarije, B. krompir, C. igrače ali Č. lešnike in orehe. Lešnike in orehe. Bravo! Ja, jaz čas, jaz sladkarije, verjetno zihe niso dobili včasih. Niso imeli denarja, ni bilo nič, ne, niti obstajale niso. No, dalje, sem pa jaz. Prašačalnik. Tako se mu dopade, ker točno ve, da bi spet pogrnila. Kako je ime svetniku, ki goduje na 6. decembra? Ime mu je pa Sveti Nikolas. Sveti Nikolaj, ja, bravo. Bravo. Stara šega pravi, da mora v sveti noči v vsaki hiši, kaj mora biti? A. Da mora goreti vsaj ena luč. B. Biti mora odprta vsa vrata. C. Biti mora odprto vsaj eno okno. In Č. Biti vse zaprto in zaklenjeno. Vsaj ena luč mora goreti not. Pa pika lino, kako ti veš? Zato pa, ker, zato pa imaš smrečke pa lučke notri obešene, ne? Ker to se je po starih običajah. Torej ti v bistvu tega nisi vedel, sem si po logiki. Ja, po logiki sem sklepal. Se tega pameti gledala. Zato imaš ti lučke, pa to v resnici pa... Okej, zdaj spet mami na vrsti, vidimo, če mami pije. Ovo je bok. Koliko filmov Sam doma je bilo posnetih? Se je skozi predvajal, tako da bi mogli več. 6. Ja, bravo. Ta-ta-ta-ra. Meni najljubše je bil trojka, ko sem bil tipičen Sam doma. Ja. Katero je drugo ime za mesec december? Jo. A. Gruden. B. Listopad. Ati. Mali traven ali prosinec. Gruden. To ni fair, ojoj. Ja, ti si, ne, veš kaj si ti, vem kaj si naredil. Ko sem naredil? Ti si šel vsa vprašanja prej prebral. Nisem, če, ne, jaz si gledam ameriška vprašanja, jaz sploh ne gledam tam. Ne, jaz sem čist drugačna vprašanja, ko je malo. Na partner si šel, pa si šel. Ne, nisem, prisežem pri Liami pa Luka si, da nisem jaz bral tudi vprašanja. Vem, ker znam, sem pamet. Sem, ne, to ne, koliko kopo imam. Jaz sprašam spet, kdo je Krampus? Demon neke vrste. Ja. Ker on prije takrat, če za Miklavža nisi bil pridni. Te ne prinese darila, ampak ti prinese v bistvu, mean dude. Ja. Mean. V bistvu je tak. Krampus je najtemnejša senca, najtemnejša stran svetega Nikolaja. Pride samo po ožlehne otroke. Jih da, zagrabi in jih odnese. Ne naprinese premoga. On prije po tebe pa te odnese, če nisi bil pridn. Če si pa pridn, pa te obdari sveti Nikolaj. To je to. Torej, ampak si imela prav. Če zaključimo zgodbo, ne, Miklavž je bil motan na osebnosti in je imel dve osebnosti razcepljeni. Ena je bila dobra, ena pa slaba. V naših krajih je bila navada, da na Barbarino, to je 4.12. ali na Lucijino 13.12. gospodinja posejejo. Kaj posejejo? Ho posejejo, gospodinjstvo. Solato, zeleno žito, čebulo ali krompir. Ne vem, kaj je Lucijino, pa ne Barbarino. Krompir? Ne! Solato? Ne! Hvala. Zeleno žito. Upam, da ste se vi tudi kaj novega naučili, da ste kaj novega zvedli. Zato pa lajkate, komentirajte, delite video. Vidimo se kmalo v naslednjem vlogi, to pa čez 2 dni. Do takrat pa. Kiki Family vas ima rad. Čau. Čau. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over, the love that you give.